poti za Fox, ne? Seminarske, pa diplomsko. Pa nisi tukaj nič utrujena, toliko sedenja pa poslušanja pri predavanjih. Ja, veš, saj sem. Že en čas me glava boli, pa hrbtenica me boli, pa nisem več tako zbrano. Kaj pa praviš, da bi se mi dve malce razgibale, da se malo zbudiš? Ja, to pa je ful dobra ideja. Pa pridružite se nama tudi vi. Tako, pa kar začnimo z prvo vajo, sicer kroženje z rameni, naredili bomo 3 serije po 5 krogov kroženja z rameni. In sicer začnemo, pazimo, da imamo zravnano hrbtenico, z nogami se dotikamo tal in glavo imamo ravno naprej in pogled je zravnano. In pa pričnemo, rame potisnemo naprej, potem gor, nazaj in dol. Ena, naprej, gor, nazaj in dol. Dva, naprej, gor, nazaj in dol. Tri, naprej, gor, nazaj in dol. Štiri, naprej, gor, nazaj in dol. Pet. Rame spustimo, jih malo stresamo in bomo kar začeli že z drugo serijo. Pa kar začnimo. Naprej, gor, nazaj, dol. Ena, naprej, gor, nazaj, dol. Dva, naprej, gor, nazaj in dol. Tri, naprej, gor, nazaj in dol. Štiri, pazimo, da čim bolj gibe med sabo povezujemo. In pet. Spustimo, stresemo ramena, pa kar začnimo še z zadnjo in tretjo serijo. Naprej, gor, nazaj, dol, ena, naprej, gor, nazaj in dol, dva, naprej, gor, nazaj in dol, tri, naprej, gor, nazaj in dol, štiri, naprej, gor, nazaj in dol, pet. Če ste si že poiskali prostor, pa kar nadaljujemo z drugo vajo. Tukaj bomo malce krožili z boki. No, pa se postavimo v širini bokov, roko položimo na boke, pa kar začnemo najprej krožiti v levo. Gremo ena, dva, tri, štiri in pet, pa menjamo smer. Ena, dva, tri, štiri in pet. Lahko se malce otresete, pa kar gremo spet v levo. Ena, dva, tri, štiri in pet, pa spet desno. Pazimo, da smo zravnani, da se ne sukamo. Tri, štiri, pet, spet malce stresnemo, pa še zadnja serija. Ena, dva, tri, štiri in pet, pa še v desno. Ena, dva, tri, štiri, pet. Tako, pa smo že pri tretji in to zadnji vaj za danes. Sedimo na stolu se pomaknemo malo bolj naprej, da imamo dovolj prostora, noge so v konstantnem stiku s tlemi, trnica je zravnana in pogled usmerjen naprej. Prste pred sabo prekrižamo, roke imamo stegnjene in dlani obrnemo navzven, ter roke dvignemo nad glavo. Vajo zadržimo 3x po 10 sekund. Skozi vajo sproščeno dihamo. In končamo, potem roke malo stresamo in vajo ponovimo. Pazimo, da je naša hrbtenica vedno poravnana in da je naš pogled usmerjen naprej. In roke spet stresamo in še zadnja serija. Spet roke postavimo na glavo in se raztegnemo. Smo pa v konstantnem stiku s tlemi, z nogami. In skozi vajo sploščeno dihamo.
Tako. In roke spet stresamo.